Dobar dan. Sem soavtorica resolucije o znakovnih jezikih in tolmačih za znakovni jezik. S to resolucijo smo za evropske institucije uvedli nov uradni jezik. Prepričana sem, da mora biti gluhim in naglušnim osebam vedno zagotovljen dostop do informacij, komunikacij, izobraževanja in zaposlovanja. To jim tudi omogoča samostojno življenje in le tako se lahko počutijo enakopravni del družbe. V institucijah Evropske unije postavljamo zgled ostalim. Tukaj ustvarjamo najboljše prakse glede prilagajanja in dostopnosti osebam, ki imajo morda drugačne potrebe od nas. Tudi države članice bi morale v svojih ustanovah zagotoviti dostopnost vsega gradiva slušno prizadetim osebam. To je po mojem mnenju bistven in hkrati tudi prvi korak za odpravo ovir za zaposlovanje gluhih in naglušnih oseb.